Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v oddaji Vroča tema na spletnem portalu domovina.je. Verjetno ste že opazili, da je to oddajo prevzel kolega Alen Salihovič, tako da se danes v bistvu od vas poslavljam zadnjo oddajo, preden se povsem posvetim delu na Radioteleviziji Slovenija in imam prav posebno čast, da nocoj ob sebi gostim posebnega gosta, to je nekdani predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Lepo pozdravljeni. Hvala za vabilo. Gospod Pahor, začniva pri bolj sproščenih temah, vračate se skoraj da z Italije, navdušeni tako kot mi vsi, zmaga Primoža Rogliča na dirki po Italiji, vi pa ste gledali to v družbi italijanskega predsednika in italijanski mediji so celo pisali o vas kot slovenskemu predsedniku, zdaj ne vemo, a se vi držite predsedniške funkcije ali predsedniška funkcija vas? No, vse skupaj gre za eno tako lepo naključje. Jaz sem bil v Rimu zasebno. Prejšnjo nedeljo me je poklical predsednik in prijatelj Mattarella. Vprašal, kako sem. Rekel sem, da nameravam v Rim in je rekel, to je čudovita priložnost, se srečava. Povabil me je na Quirinal, to je vedno lepa reč, predsedniška palača nad Rimom, na en prijeten sproščen pogovor. Potem pa sva si šla skupaj ogledati zaključek Džera, na katerem je tako fenomenalno slavil Roglič za to nepozabno etapo dan prej za vzponom na Svete Višarje. Kako se je razvilo to prijateljstvo z Mattarello v času, ko sta v bistvu naredila kar nekaj pomembnih korakov s pravim mednarodom? Ja, ti najpomembnejši koraki so bili storjeni na koncu. Da prideš tako daleč, je potrebno veliko skupne hoje, razumevanja, zaupanja, spoštovanja. In ugotovila sva, da mogoče ob kančku sreče lahko narediva na koncu najnega mandata kakšno veliko reč. Vendar se nisva obremenjala s tem, da bi to izpadlo tako veliko, izpadlo je potem samo po sebi. Recimo vrnitev Narodnega doma v Trstu, ki je bila vendarle centralna reč pri vsem skupaj, ta tema je pravzaprav prišla na dnevni red najinih srečanj, neformalnih in kasneje formalnih, dobro leto pred stoletnico požiga Narodnega doma v Trstu. Spomnim se, da sva imela pogovor v Atenah ob robu konference o demokraciji. Spomnim se, da se je predsednik Mattarella na ta pogovor o vrnitvi Narodnega doma zelo dobro pripravil, imel je zelo široko delegacijo, ki je sodeloval na tem pogovoru, jaz pa sem imel samo vodjo kabineta. Spomnim se tudi, da je pogovor tekel v italijanskem jeziku in da je bilo treba biti zelo, zelo izjemno skoncentriran, kajti nisem pričakoval takrat, da bo predsednik Mattarella šel v take podrobnosti. Takrat sem prvič zaslutil, ne da bi to sploh rekel na glas, niti ali ne. Še sebi sem to zelo previdno rekel z nekim upanjem tihim, da ima predsednik Mattarella v mislih vrnitev Narodnega doma. Vendar je bilo potem potrebno hoditi še eno leto skupaj, ne, skoraj da simbolično z roko v roki, da je prišlo do 13. julija, ko je bil vrnen Narodni dom v stvarnem smislu in s to, bom rekel, simbolno gesto poklonom pred obema spomenikoma. Mislim, da, če smem reči, izkoriščam to priložnost, da si v tem smislu zaslužijo seveda priznanje za to generacije zavednih Slovencev v Italiji, ki so desetletja, sto let praktično, ne, stremeli, da bi se enkrat to zgodilo, da bi prišlo do vrnitve Narodnega doma, ampak tudi tistim slovenskim in italijanskim prijateljem, ki so videli v spravi en temelj, fundament za prihodnost. In to, kar se je tam zgodilo, je bilo v enem velikem nasprotju za vsem tem, kar se dogaja danes po svetu, ko je toliko sovraštva in nezaupanja in sprtosti in nestrpnosti vseh vrst. In še danes ostaja ta dogodek na Bazovici in v Trstu en vir navdiha, ne samo pri nas, to vidim tudi v mednarodni skupnosti sicer in se mi zdi, da je to lepa popotnica za eno sožitje med slovenskim in italijanskim narodom v tem delu Evrope. Ja, pravite, dobra prijatelja sta s predsednikom Mattarello, pa vendarle vi, gospod predsednik, ste zelo aktivni, še vedno tudi po koncu vašega drugega mandata. Urnik je po vam, pravite, od jutra do večera. Zakaj ste ostali tako aktivni, ne? Ostali predsedniki so se ponavadi bolj umaknili v ozadje? No, najprej, vso svojo kariero sem bil zelo rad med ljudmi.
danes opažam že nekaj časa, to ni zdaj samo opažanje v zadnjih letih, že skoraj zadnje desetletje opažam, da se je politika za razliko od 90-ih let, ko je bila izjemno prisotna med ljudmi, preprosto nisi mogel priti na neko prireditev, da tam ne bi bilo tega ali onega političnega predstavnika, lokalne ali državne ravni. Danes z zanimanjem pravzaprav gledam, kako pravzaprav praviloma ni predstavnikov političnega življenja med ljudmi. Deloma to pripisujem temu, da mnogi zmagujejo, ne da bi sploh morali med ljudi, da bi bili izvoljeni. To se takrat ni dogajalo, bo treba veliko garanja, da si zaslužil sedež v parlamentu, to je verjetno en razlog. Drug razlog je zanašanje na medije. Mediji so seveda pomembni, tako tradicionalni, etablirani, kot družabna ali družbena omrežja. Ampak medij je vedno medije, posrednik. Ne? To, da si pogosto v medijih, je sjajno za nek stik, za razumevanje tega, kar počneš za ljudmi. Ampak ta neposreden stik, rokovanje, pogovor, tudi če je malček kritičen, ne, to po moje še vedno ostaja v politiki nezamenljivo. Ne. In zdi se mi, da se začenja podcenjevati to in da bo prišla neka renesansa, ko bo to znova na ceni. No, jaz pa to rad počnem, ne gre za to, da to moram, zdaj mi ni treba, to rad počnem in vidim, da me pač tudi dosti krat povabijo zato, ker mogoče ni toliko odziva ali pa vedo, da mi ne bo težko tudi ostati malo več ali no, rad se odzovem na to in uživam v tem. Kako vas na terenu sprejemajo ljudje, še vedno vas imajo na nek način za svojega predsednika, ne, nekateri? No, vsi seveda jasno vemo, da imamo novo predsednico in to je vse v redu in prav in ljudje pa tudi mogoče nekateri radi vidijo nekoga, ki so ga poznali zadnjih 30 in več let v politiki, se nas ni bilo tako dolgo, tako dolgo časa v politiki. In kot rečeno, sem celo politično kariero gradil s tem stikom z ljudmi, skoraj da ni vasi ali kraja, kjer v tem času ne bi bil in se tudi po tej poti poznamo. Nikoli mi pa tudi ni bilo odveč, bom rekel, ostati nekaj časa več po prireditvi, se malo pogovori z ljudmi in to potem nekako pri ljudeh ostane. Zanimivo pa je, da me večinoma najprej najbolj poznajo mladi, ne? Tukaj se pozna vpliv družbenih omrežij, otroci njihovi me bolj poznajo, kakšen krat ali prej opazijo, kot pa njihovi starši in potem so starši šele pozorni, ko vidijo, da se otroci zganjajo, ker pač otroci pa ne, za razliko od njih veliko, veliko bolj sledijo družabnim omrežjem. Če se v okviru teh vaših aktivnosti še malce vrnemo nazaj na Giro, spremljali ste to neverjetno zmago Primoža Rogliča, prinesla je veselje celi Sloveniji, tudi slišimo, kako popularno je zdaj kolesarstvo. Ne? Vi ste verjetno govorili z Rogličem večkrat, kako on doživlja to zmago in kaj je po vašem naredil za Slovenijo? Tudi kakšno reklamo je naredil? No, najprej našim športnikom gredo za res velike zasluge za našo mednarodno prepoznavnost. Tudi, ko sem v nedeljo dajal nekaj izjav za italijanske medije, sem lahko opazil, da ne poznajo samo kolesarjev, ampak poznajo tudi Dončiča in druge sijajne zvezde, Anžeta, Kopitarja. Poznajo Garambrajtovo, poznajo torej, naše športnike in športnice, ki so globalno uveljavljeni in ti seveda s svojim značajem, ne samo športnimi dosežki, zelo tako krojijo en zelo naklonjen pogled svetovne javnosti do naše države. In smo jim lahko hvaležni. To je bil ne nazadnje tudi razlog, da sem se recimo odločil nekaj njih, ne, Janjo, Tadeja, Primoža odlikovati z najvišjim državnim odlikovanjem. Ne toliko samo za športne uspehe, ampak za to, kako so do njih prišli, kako s tem tudi na nek način ponosno vihtijo našo zastavo v svetovnem merilu. Vse to se mi zdi, da daje našim ljudem nek ponos, neko vrednost in jih moramo zato tudi tako ceniti. Je bil ta vaš odnos do športnikov tudi tekom obeh mandatov eden ljubših delov vašega poklica? Ja, gotovo, ker sem tudi malček rekreativnega športnika. Zdi se mi, kot veliko ljudi seveda vem, kako zelo težko je priti naš športni olimp. Ne.
In tako kot večina ljudi tudi jaz, seveda cenim vse zmagovalce, ampak te šampione, prvake, ki tudi padajo potem v globele, recimo krize, ne, in se znajo potem znova dvigati in primo še med njimi. Ne. To so navdihujoče zgodbe, ki mladim ljudem še toliko bolj predstavijo, ko bi rekel, zahtevnost uspeha, ne, da uspeh ne prije čez dan, da je treba zangarati, se odrekati, je treba imeti talent, znanje, pogum, vztrajnost, vse te vrednote, mogoče en otrok, en mladenič, mladenka toliko lažje sprejmejo za svoje, če jim to na nek nevsiljiv način ponuja neka športna zgodba. In Primoževa je seveda sijajna in tudi druge so seveda sijajne. Gospod predsednik, vi boste kabinet ohranili še do konca leta. Marsikdo se sprašuje, kaj pa potem? Ne? Potem, tudi kar jaz. Slišimo, ne, v zadnjih dneh namigovanja, tudi v medijih, ne, marsikdo bi si vas želel še videti v politiki, ne, v takšni ali drugačni obliki. A je domači. To odprta možnost? Ne, domači, ne, mislim, da ne. Ne nimam takih načrtov. Do konca leta bom ohranil pisarno, tudi dve sodelavki, potem pa, in to seveda že zdaj počnemo, iščemo nek način, na katerega bi se lahko najbolj izpolnil v nekem delu, ki bi ga opravljal dobro, počutil ga dobro, na zadovoljstvo delodajalca opravil, kdorkoli že bo. In tukaj delamo v nekaj smereh in bomo videli potem, pri kateri bomo ostali. Vem samo eno stvar iz svojih izkušenj, da je treba nekaj delati rad in potem delaš dobro, ker tudi, če delaš nekaj lažjega, pa ne delaš rad z ambicijo, z strastjo, z ustrajnostjo, z odrekanjem, potem tega res ne delaš dobro. Ne želim zaključiti kariere s tem, da bi nekaj samo delal, ampak želim nekaj narediti dobro. To pomeni, da ljubezni do dnevne politike ni več? Ne. Glejte, gotovo z nekim potičkom očesa vsak opazuje politiko. Na koncu je bila moja ljubezen in ljubezen vedno ostane v srcu. In to je neka, se mi zdi, intimna strast, neko notranje radovednost, raziskovanje, iskanje, razmišljanje, to bo ostalo, vedno bo. Ne. Na koncu koncev, ne, vsi razmišljamo o tem, kako naj vodimo to našo domovino, da bo to ena ugledna država, v kateri bo moč mirno, varno, dobro živeti za veliko večino ljudi. Ne. Še marsikaj je treba opraviti, ne, marsikaj tudi nismo, kar bi lahko. Tako da, seveda me to, še vedno to privlačimo v pozornost. Ampak da bi se v tem videl, se mi zdi, da kolikor sem vedel, kolikor sem znal, sem od sebe dal. Ne znam si predstavljati, da bi spremenil te načrte. Če in kolikor mi bo dano, da bi se morda lahko izkazal v mednarodni diplomaciji, v redu, ampak vidim, da bo to zelo težko, da je treba biti tudi glede tega potrpežljiv morda nekaj let. To takrat bo pa treba, se mi zdi, ugrizniti ali v akademsko jabolko ali v poslovni svet in eno ali drugo dobro opraviti. Ne. Marsikdo se sprašuje, kaj še lahko vse počne Borut Pahor. Marsikaj smo videli recimo zlasti tekom prve predsedniške kampanje, ampak kaj je tisto, kar bi vi počeli, če ne bi bili ne diplomat, ne politik? Ne? No, če bi se tako zgodilo, potem imam tukaj zdaj neke možnosti. Eno so zaposlitve v poslovnem svetu, ampak vedno, ko na to nanese pogovor tudi s tistimi, ki jih to do neke mere zanima, zlasti v tujini, rečem, da mi je seveda, mi je veliko čast, mi je veliko zadovoljstvo, da pomislijo name, ampak moje znanje se mi zdi zelo omejeno, izkušnje so minimalne, pa pravijo se, mi rabimo ravno vaše izkušnje, ampak mogoče bo prav to nekaj, kar bom počel, ampak zaenkrat se tukaj ne znam videti in imam potem težave s tem. Mogoče bo to pač akademska karjera, nekaj tega se zdaj pogovarjamo, ampak da bi prav za strastjo gledal na to, ne, prav rad bom sprejel, če se bodo tako odločili za nekaj fellowshipov v tujini, na univerzah, ampak in predaval, kar vem in znam, ampak kot rečeno, rad bi delal tisto, kar mislim, da sem v 30-ih letih nekako začutil, da sem dobil izkušnje in to je pomagal pri iskanju mirnih rešitev za konflikte, ki so, ne. Ki se mi zdi, da bi lahko največ
pripomogel. To bi delal s strastjo, z vsem, kar znam. Če bo seveda možnost, bom zelo zadovoljen, če pa ne, bom tako kot vsi ljudje počel nekaj, kar bi lahko. Bom še malce radoveden. Ne? Zdaj nekateri mediji vas povezujejo s platformo Žeta Logarja, ne? Ki se ustanavlja v teh dneh. Pravijo ni na ključe, da je vaša dolgoletna sodelavka Alja Brglez tudi del te nove zgodbe in češ, ona je vezni link, obstaja povezava Logar Pahor. Kako je s tem? Kaj nam lahko poveste? Mislim, da ni na ključe, da je dr. Brglezova v tem društvu, to je seveda bila njena odločitev. Zakaj ni na ključe? Zato, ker sva z ministrom, z zunanjim ministrom Logarjem zelo dobro sodelovala. Dr. Brglezova je bila vedno poleg, tako sta se lahko osebno in politično ali drugače spoznala. Očitno sta se dogovorila, da boste sodelovala. Jaz pa tudi nisem nikoli skrival, da sem nekemu iskanju neke politične sile, ki bo imela občutek za dialog naklonjen, tega je premalo in če in kolikor bo to že to uspelo, mu to privoščim, tudi komu drugemu, ampak da bi se pa sam vključil v to, pa kot rečeno, ne, tudi v stranki, v kateri sem bil in sem jo vodil, se ne udeležujem aktivnosti, tako da imam tam še vedno zamrzno članstvo. V tem smislu sem rekel, se v strankarsko politiko ne bi vračal. Tudi, če bi ta platforma dolgoročno prerasla. Ja, zaenkrat ne, ker kot rečeno, zaenkrat ni načrtov. Seveda, glejte, Bog ve, kaj prinese prihodnost, ampak kot rečeno, iskreno, takih načrtov nimam. Če bi jih imel, potem bi verjetno morda tudi zdaj sprejel kakšno vabilo te vrste ali pa razmišljal kakšni drugi alternativi, ampak mislim, da moram iti za tistim, kar mi na nek način narekuje srce. Ne? Na osnovi vseh teh izkušenj, ki jih imam po 30 letih, po 9 zmagah zaporednih na volitvah, po 9 mandatih, na različnih položajih, nekako se tudi malček umakniti, na koncu se te lahko tudi ljudje zasitijo in tako naprej. In poiskati mesto, kjer lahko te izkušnje tudi malček uveljavim, ker se mi zdi, da prav zelo veliko ljudi, ki bi toliko časa bili v politiki, pa res ni tudi v mednarodnem merilu. Ne? In so take naloge, so take aktivnosti v mednarodni politiki, ki prav te izkušnje in neko to znanje, ne, cenijo. No? In če bom imel to možnost, ne, potem se mi zdi, da se poklopi tako moja osebna strast, da bi to počel kot izkušnje znanje, ki jih imam. To pa je potem že pravzaprav platforma za uspeh. Ne? Ja, in če še malce ostaneva pri tej platformi, ne, imena, ki zdaj obkrožajo Žeta Logarja, so zelo zanimiva. Vi pravite, podpirate vsakršno neko novo sredinsko povezovalno platformo, tudi če bo to stranka. Pa ima po vaše v tej razdeljeni slovenski družbi taka sredinskost možnost za uspeh? Kakšni so predpogoji, da je uspe po vaše? No, ne vem, ali imam prav ali ne, ali je moj vtis točen ali se motim, ampak zdaj se mi zdi, časi niso naklonjeni temu, da bi človek iskal mostove ali bil, ali jih gradil. Ne. Zdi se, da na prvi pogled se morda zdi, morda ni tako. Javnost veliko bolj nagrajuje radikalno retoriko, jasna stališča, izključujoča celo, ne? Medtem ko je kompromis izraz šibkosti, ne? Dialog izraz nemoči. Jaz pa obratno pripadam tistim, ki menimo, da je kompromis, nek dober kompromis, vedno znak modrosti, znak spoštovanja, znak iskanja skupnega. Taki časi zdaj žal niso, ampak bodo prišli. In tudi v zadnjih 30 letih niso bili vedno časi, ko so bili mostovi zaželjeni, se jih je tudi rušilo. Ampak vedno, ko se porušijo, nastane potreba potem, da se zgradijo. Kajti tako je, skupnost mora živeti naprej in brez tega, da išče, kar je skupno, ne more iti naprej. Tako da zdaj ti časi, na moje veliko presenečenje, ker sem pričakoval, da bo zmaga Gibanja Svoboda prinesla neko renesanso tega, ne? Se to ni zgodilo in mislim, da je vsak, ki se danes odloča za nekaj nepopularnega, kot je iskanje tega dialoga, iskanje skupnih stališč, da je to nekaj vrednega in to podpiram. Kaj je ta trenutek po vaše huje, ne? Da se obe strani postavljata na okope, da tako rečeva, da ena stran gre izničevati vse, kar je druga počela, morda, kot ste sami rekli, tudi brez nekega širšega dialoga, ki bi bil potreben.
se pravi ukinjanje muzejev, ukinjanje praznikov, na drugi strani opozorilo o državljanski vojni, ki so tudi kar nevarna ne, v teh razmerah. Kako gledate na to retoriko, ki zdaj vlada slovenskemu političnemu prostoru? No, kot rečeno, se to dogaja na moje presenečenje. Tudi, če ne bi pripisoval Gibanju Svoboda in predsedniku Golobu osebno nekaj drugega, ne bi pričakoval, da bi prišlo do takih zaostritev. Pa so. Ne. To, kot rečeno, me neprijetno preseneča. To vidim kot neko nevarnost, da bi ta čas izkoristili za nek nov zalet. Tega zaleta navkljub pričakovanjem ni, ampak je neko stagniranje, morda celo nazadovanje. Prvič zato, ker se je razumelo očitno ta mandat na vladi kot mandat, ki mora na nek način obračunati vsem, kar je bilo storjeno prej, naj si je bilo storjeno dobro ali slabo. To je vedno zelo slabo. Očitno je ta mandat razumljen kot mandat, v katerem je treba pokazati dominacijo in je to znak moči. Če si res močan, ti tega ni treba dokazovati. Si lahko malce bolj širokogruden, toleranten, si lahko nekoliko bolj odprtega duha. No, prav gotovo zdaj nam moramo trditi to za te čase. Ti časi so precej izločevalni, to me preseneča, da smo se kmalu po nekem času, ko se je gradilo na skupnem, zdaj v situaciji, ko se gradi na tem, da smo različni, ko se z retoriko kaže s prstom proti drugemu, ko se svojo lastno identiteto pravzaprav gradi na nasprotovanju drugemu. Tudi v tem smislu, v teh 30 letih, smo videli že oboje, ko so govorniki razumeli čustva ljudi, šele ko so govorili proti nasprotnikom. Ne? In ne, ko to ni bilo popularno, ko to ni bilo dobro sprejeto, ko so ljudje rekli, ne, povejte mi kaj dobrega o sebi, ni treba govoriti slabo o nasprotnikih. No, zdaj niso taki časi, žal. Znova se vračajo časi, ko ljudje ploskajo, če rečete nekaj čez političnega nasprotnika. To me je vedno skrbelo, ko so bili taki časi, ker to hromi našo narodno moč, našo državno, državljansko in narodno skupnost. To nas hromi. Tudi vlada, če bo hotela nekaj pokazati, bo na koncu videla, da pravzaprav zdaj s tem, ko z zelo grobimi posegi, kot recimo ta preklic dneva spomina, če se potem vrneva. Ne? Bi ga pustili kot predsednik vlade. Seveda. Ne. Mogoče greva takoj na to, ampak samo da dokončam. Ne. Sama vlada, ne, dr. Goloba, bo čutila čez čas, da pravzaprav zaradi tega, ker je na to radikalno govorico ohromila ne, neko povezovalno moč skupnosti, da je sama žrtev tega. Ne. Mislim, da bo to stvar leta ali največ dveh, ko se bo ugotovilo, da zaradi nezaupanja, ki se zdaj nekako gradi, ne bo mogoče velikih stvari izpeljati. In se mi zdi, da bo mogoče vlada enkrat žal, da je šla v nekaj korakov, ki so bili neizsiljeni. A veste, ali je bilo treba ukiniti oziroma združiti muzej osamosvojitve. Tudi, če so bila drugačna mnenja od tistih, ki so imeli razumevanje za muzej. A je bilo potrebno to takoj, tako rekoč na začetku, ukiniti? Ne. Sem prepričan, da ne. Kot rečeno, tudi če so bila drugačna strokovna mnenja, ampak ukinito muzeja ali pa ustanovito je vedno politično vprašanje. In je torej bila posredi politična presoja. In meni je moje politično razumevanje govorilo, da ni nujno, da se to naredi in da je to slabo. Pa se je naredilo. Potem je bilo še nekaj takih korakov, ne, od nenazadnje ukinitev dneva spomina. Ne. Tudi, če je res, da je mogoče to prejšnja vlada... In to dan pred praznikom. Ne? In dan pred praznikom. Ampak tudi, če je to prejšnja vlada tudi naredila nekako na nek način brez neke široke razprave, kar je vedno fajn, če je pri takih simbolnih stvareh neka široka razprava. Tudi, če pol ostane ločena mnenja. Ampak da je neka široka razprava, ki omogoča, da vsi na podoben način razumemo simbolno sporočilo praznika, ne, oziroma dneva, spomina. Ni je bilo, ko je bil dan oklican z vladnim sklepom, ampak je bil to razlog, da se ga ukine. Gotovo, ne. To je bila politično, po mojem, zelo nepremišljena odločitev. Če pa je bila premišljena, pa zelo napačna, iz vrste razlogov. Tukaj se zdaj povezuje narodno izdajstvo z žrtvami komunizma. Tam v povojnih pobojih niste imeli
ste imeli otroke in ženske in marsikakšnega mladeniča, ki je imel nič z narodnim izdajstvom, pa je končal v teh nesrečnih jarkih. Ne nazadnje, ne, tudi izjava Sazuja, narodna sprava, ne, slovenska sprava, jasno govori o zločinih, ne, o revoluciji, kontrarevoluciji. Te stvari smo, se mi zdi, smo dovolj zrelo postavljene svoja mesta. Tukaj je pa šlo zdaj za neko odločitev, ki na nek način, kako bi rekel, spotika sposobnost našega naroda in države, da na nek miren način sprejme neka zgodovinska dejstva v svojo kolektivno zavest. Ne. To spotikanje se ne bo dobro končalo. Se ne bo dobro končalo. Kako ste vi razumeli... Pa ni treba, seveda, to se strinjam, potem nič groziti za takimi stvarmi, kot je državljanska vojna. Tudi če bo kdo rekel, sej ni bilo grožnje. So neke stvari, ki jih ne omenjate zato, ker bi jih bilo mogoče drugače razumeti, ali pa jih bo nekdo zlorabljeno tako razumel. Sploh, če se tega zavedaš in imaš s tem izkušnje. To primeru, ne. Tako da, ta radikalna govorica je problem. In se vrneva potem na Anžetov projekt. Tukaj vidim neko upanje, da bo, tudi če mogoče ne bo uspel tako, kot si mogoče dr. Logar želi, ali skupina somišljenikov, bo vsaj znak, signal slovenski javnosti, da smo tudi taki, ki razmišljamo drugače, ki v tej polarizaciji ne vidimo prihodnosti, ne vidimo uspehov za našo narodno državljansko skupnost in treba iskati neke druge poti. Ne. To sem vas še želel vprašati. Ne? Kako ste vi videli ta poziv, predlog nekdanjega prvega slovenskega predsednika Milana Kučana, naj se KIP, ne, na Trgu Republike revoluciji spomenik umakne? Ne? Ja, jaz sem ravno v vaši oddaji na odmevih dejal, da to pozdravljam. Takrat sem sicer razumel, da predsednik razume, da bi se s tem umaknil tudi spomenik revolucije. Jaz sem, ne pojasnim, vedno imel do umikanja spomenikov zelo zadržano stališče in povem moje mnenje generalno o postavljanju in umikanju spomenikov. Vse mora biti stvar neke široke diskusije. V to res verjamem. Ne mislim, da je treba nekaj usiliti. Poglejte, tudi za postavitev spomenika vsem žrtvam vojen na Kongresnem trgu, ki velja kot spomenik sprave, sem razumel, da je potreben čas, da dozori to tudi pri tistih, ki se s tem ne strinjajo. So danes tudi taki, ki se še vedno z njim ne strinjajo, da dopuščajo to in je tam tak, kot je. Tudi pri tej stvari bo treba imeti neko javno diskusijo in se potem odločiti, ali bo spomenik ostal v revoluciji, ali pa bo umaknen. To pa, da se postavi spomenik eni slovenski enotnosti ljudski, pa se mi sploh ne zdi slaba rešitev, se mi zdi dobra rešitev in tudi to je potrebno nek način premlevati. Kot rečeno, sem vedno imel zelo zadržano mnenje od tega, da bi se spomenike premikalo ali umikalo. Vsak radikalen poseg v neko kolektivno zavest, ki jo na nek način ilustrirajo tudi spomeniki, mora biti narejen tako, da ljudje razumemo, zakaj se dela, ne pa samo kot rezultat moči, ki to omogoča. Ne. Zdaj, prej ste omenjali, da vam ni všeč, ko poslušate politiko, pozicijo, opozicijo, ne, v bistvu zaostrovanje, da vam to ni všeč. Ne, mislim, tudi prepiri so mi všeč, če so produktivni, če ne. Jaz nisem med tistimi, ki meni, da mora biti politika polikana, da ne sme biti nobene, kakšne malo bolj ostre besede. Vse to, ta demokratična razprava, tudi prepir je zame absolutno spremljiv. To je demokracija. Ko pa gre za izrazite znake nespoštovanja, omalovaževanja, sovraštva, tega pa nimam rad, tega se ustrašim. Se lahko strinjava, da je preseglo vse meje dobrega okusa, ampak želel sem se navezati na eno obdobje, ki je bilo morda najtežje tudi v vašem mandatu, dveh, to je bilo korona obdobje. Ne? Vi ste morali biti neke vrste tampon vmes med koalicijo, ki je morala sprejemati neke precej rigorozne ukrepe, ki so bili podobni drugim državam, na drugi strani ljudem, narodu, opoziciji, ki je temu nasprotovala. Kritizirali so vas pa eni in drugi, ne, ker ste bili nekje vmes. Zato vas sprašujem, a je ta sredinskost sploh prinesla kaj dobrega? Vam so celo nadeli, pač izmislili so si neko izpeljanko, da je to neke vrste pahorjastov. Kako ste vi gledali na to? No, jaz mislim, da je bilo mogoče vzdržati v moji drži samo zato, ker sem vanjo verjel. Ne. To ni šlo za matematično sredino, ki sem jo zračunal, potem pa ne. Šlo je zato, da sem verjel v nekaj, kar sem počel. Zdelo se mi je, da predsednik republike
ni tisti, ki mora dnevno komentirati vladno politiko, niti vlado podpirati ali jo torej rušiti, ampak biti njen na nek način sodelavec na državni politiki, kritičen seveda, ampak zmerno. Mislim, da sem vršil svojo funkcijo tako, kot sem razumel ustavo in ustavni duh te funkcije. Nikoli prej nisem ali vlado izrecno podpiral ali jo rušil in tudi v času korona krize ne. Bilo je težko, zato ker zlasti pri tistih, ki se z vlado niso strinjali, teh je bilo pa zelo veliko zaradi ukrepov, to je jasno. Ne. Poleg običajne opozicije vladi se je tukaj rodila še ena veliko širša opozicija, ki preprosto ni marala ukrepov, kar ni bilo samo pri nas, je bilo tudi po svetu. Vendar je pri nas to dobilo nek zalet, zato ker politični opoziciji pravzaprav ni bilo veliko mar za to, da mogoče ni politično pošteno, da neko nezadovoljstvo z ukrepi, ki je normalno, ne, tako zelo poveže z, ko bi rekel, podžiganjem nezadovoljstva zaradi političnih motivov in rušenja oblasti. To pa sem razumel, da se dogaja, da se me poskuša v to vključiti in tega nisem sprejel, sem zavrnil, obdržal svoj položaj tako, kot sem ga mislil in če bi danes šli še enkrat skozi ob vseh nejasnosti, ki smo jih bili priča pred dvemi leti, bi je ravnal enako. In sem danes na to, kar sem počel ponosen, sem in tja bi kakšno stvar naredil drugače, seveda, pak bi rad spomnil na nekaj stvari. Prvič, ko se vse skupaj začelo, nihče ni veliko stvari vedel. Drugič, odgovore smo iskali na enak način kot vse povsod po svetu. Ničemer pri ravnanjih nismo bili nič posebnega. Res pa je, da se je pri nas, kot rečeno, združilo, se je, kako bi rekel, organiziralo ljudsko nezadovoljstvo proti ukrepom na način, da so bili ti proti vladajoči koaliciji. Ne. To mi pa ni bilo všeč in sem opazoval, kako se to dogaja, zlasti ta koncept normalnosti. Ne. Da je normalno, če je na oblasti neka druga koalicija, da je normalno, da, samo, da bo Slovenija normalna samo, če bo znova prišlo do zamenjave oblasti. Ne. Ta normalnost, ta definicija normalnosti mi nikoli ni bila všeč, zdaj je stara ne, 3 leta, 4 in se mi zdi zelo delikatna in vidim, da se je kar prijela, da ne bomo spet naredili Slovenijo normalno, spet bo vse, kaj je normalno? Normalno je to, kar ljudje želijo, ne? Kar izvolijo, to je legitimno. Ne? Morda še tole, to tudi zanima slovensko javnost zelo pogosto. Kakšen je vaš odnos z morda vašim dolgoletnim političnim sopotnikom, edinim, ki ustraja od začetka, tako kot vi, ne? Janezom Janšo, ne? Zdaj, večkrat se vas je znal lotiti na Twitterju, vi nikoli niste odreagirali, praktično ja, ne. Ja, imamo pač različen pristop, si zato tudi nismo bila nikoli politična sopotnika, ne. Sva se lahko spoštovala, sva se lahko razumela. Sobivala sta nekako, ne. Nekako sva, vendar pa imava različen pogled na mnoge stvari, sva tudi različna komunikatorja, mi dva sva bila tudi izzivalca, ne, na volitvah 2008 sva se pomerila za mandat predsednika vlade, vendar pa sva na kakšen drug način znala tudi sodelovati. Mislim, da je bilo vedno posredi neko spoštovanje, kljub vsem razlikam, ki so med nama. In med nami, med nama je več razlik kot sorodnosti, političnih in značajskih, ampak na nek način sem vedno razumel in cenil, da ima Janša mandat in na nek način je on tudi znal razumeti to pri meni, nismo nekako shajali. Nikoli se mi, ko je bila vržena rokavica, nikoli nisem pobral, on pa tudi ni vrgul še enkrat ene. Pri tem so ostala 30 let, se mi zdi. Ne. V teh dneh sem v medijih prebral Janša ruši slovensko kandidaturo za članstvo v varnostnem svetu. Kako ste vi videli dogajanje v politiki? Ma gledajte, če recimo pri takih stvareh ne bi bilo polemik doma, je vedno fajn, se mi zdi, da varnostna in zunanja politika ne sme biti predmet prepirov. Ampak to me spomni tudi na čas, ne? Ko so zdaj ti, ki se nekako kremžijo nad temi izjavami in polemikami, ko so me pozivali, da se ostro postavim proti politiki vlade Janeza Janše na zunanji in varnostni, zlasti na zunanji politiki, če se spomnite, višegrajska politika in tako naprej. Tako da vidim, da a veste, veljajo neka načela, ko si na oblasti, neka načela, ko si v opoziciji, da ta načela niso vedno ena in ista, so različna. Ne. Sej do neke mere to razumem. Ne. Sej nihče od nas ni popoln, vsi smo krvavi pod kožo, ampak da pride prav do tako velikih razlik, ne, da se nekaj govori, ko si na oblasti, nekaj pa, ko si v opoziciji, to se mi zdi, da je pri nas kar dovoljeno in da ni kaznovano. Ne.
Ko je bil torej predsednik vlade Janša, je bilo pričakovano, da bom jaz vodil velike polemike z njim o zunanji politiki, čeprav se to ne sme delati, po mojem. Predsednik republike ni zato, da na odprti sceni vodi odprto polemiko z predsednikom vlade. In velja tudi zdaj za opozicijo in vlado. Zdelo bi se mi prav, če bi se morda predsednik vodja opozicije vzdržal takih komentarjev v času, ko si vlada prizadeva, da bi uspelo pri tem velikem projektu. Ni tako nujno, da je bo, mislim, da je bo, da je veliko več možnosti, da nam to uspe in to vladi in Sloveniji privoščijo seveda. Ja, se Evropa... Jaz bi se vzdržal pri nekaterih stvareh, tukaj vidim, vodi opozicije nikoli ne gre dobro od rok, ne, že 30 let, če, da se ne zna zadržati pri nekaterih stvareh, ker bi mu to koristilo. Ne. Ampak to je tak političen značaj in nekako je treba s tem živeti, čeprav je težko, kakšenkrat. Ne. Vaš svetovalec, ne, dr. Ernest Petrič, ne, je bil konec 90-ih let zelo vpet, ne, ko je bila Slovenija prvič članica varnostnega sveta, rekel je, tedensko sta k meni prihajala ruski in ameriški veleposlanik. Ni jih ravno zanimalo mnenje, zanimalo jih je samo, kako bomo glasovali. Danes je to vse bolj predvidljivo, ne, smo članica NATO, Evropske unije. Kako zanimivi smo za preostali svet, če odštejeva Evropo? Država, ki je nestalna članica varnostnega sveta, je vedno zanimiva država. Prej in kasneje, mislim, pred glasovanjem in med glasovanjem se vedno gleda, kako se bo odzivala in to pomeni neko posebno odgovornost za državo, ko upravlja to dolžnost in upam, da nam bo to uspelo, potem se treba na to tudi pripraviti in to vlogo vestno opraviti v skladu z obljubami, ki jih dajemo tistim, ki nas bodo podprli. V tem smislu, da bomo skušali razumeti tudi tiste, ki mislijo drugače in nekako pripraviti take odločitve na varnostnem svetu, da se bodo tudi oni lahko prepoznali v njih. To je zdaj nekoliko težje, ker se zdi, da zlasti zaradi vojne v Ukrajini, ne, nastajata dve izključujoči globalni politiki, ampak tukaj je še vrsta drugih vprašanj, kjer se Slovenija lahko izkaže kot nek mediator. Vsekakor bo treba imeti zelo veliko modrosti, pa seveda ustrajnosti, odločnosti, organiziranosti diplomatske. Mislim, da se lahko izkažemo. No. Ja, odgovornost bi bila zelo velika. Ne? Kako pa komentirate pismo dr. Dimitrija Rupla? Zato ste mi vi povedali, zdaj sem bil nekaj v tujini, tako da ga nisem opazil, no? Tako da vam ne vem povedati, kako ne ga razumem, ker ga nisem prebral. Ja, namreč šlo je za pobude, da bi morda Slovenija odstopila članstvo Ukrajini. Ne, mislim, da, je da to zdaj ne bi bilo prav. Celo kolikor vem, morda se motim, je ob zadnjem obisku predsednika vlade v Ukrajini na slovesnosti predsednik Zelenski nekako obljubil končno tudi formalno podporo naši kandidaturi, ker vem, dolgo časa sem to zanimanjem spremljal, se Ukrajina nekako ni želela izraziti, pa mislim, da je zdaj do takega naklonjenega stališča naše kandidature prišlo. Ja, počasi prihajamo do konca pogovora. Zdaj še ena zanimiva tema se je odvrtela v teh dneh in sicer odločitev ustavnega sodišča, da odpravi zadržanje novele zakona o RTV. Vi sicer odločitev sodišča ne komentirate. Kako pa komentirate vendarle očitno nezmožnost sodišča, da odloči vsebinsko in v bistvu pritiske na sodnike in to razdelitev na leve in desne. Vi ste tudi kar nekaj teh sodnikov predlagali, ne? Vse. Državni zbor in državni zbor jih je potem potrdil. No, najprej ne rečem, da zame ni tako kolosalen problem, da ustavno sodišče kakšenkrat pride težko do odločitve. To me samo navaja na to, da stvar zelo resno jemlje, da je stvar občutljiva, da je morda res kontraverzna, težka. Zato tudi je 9 sodnikov, da bi na koncu vendarle do odločitve prišlo in kakšenkrat zaradi okoliščin, ne, izločanja in tako naprej, do tega ne more priti. Tega ne jemljem kot strašno stvar. Ne. Bolj bi me motilo, če bile vse odločitve sprejete z 9 glasovi za ali proti, bolj kot to, da je pri nekaterih stvareh težko priti do odločitev, ker to težavno pot vidim pri mnogih drugih ustavnih ali vrhovnih sodiščih, kjer po leta iščejo zelo pomemben precedenčen odgovor za nadaljno ustavno pravno prakso in se mi zdi, da to ni tako moteče. Moteč se mi je vedno zdel pritisk na sodišče, sodišče mora biti tega pritiska rešeno, mora pa tudi izkazati sodišče samo vtis
neutralnosti politične. Ne. Jo daje po vaše ta hip? Jaz pa moram reči, da pravzaprav sem vedno v različnih sestavah ustavnemu sodišču v Sloveniji dajal veliko avtoritete. Vem, da je bilo sodnikom težko v vseh sestavah. Ne. Bile so težke teme, ne, ki so jih na koncu vendarle na nek način rešili, kakšenkrat tudi drugače od mojih želja. To je seveda vse razumljivo. Ampak mi moramo paziti, da veste, tudi mi kot državljanska skupnost, da neke institucije, ne, se še tako ne strinjamo z njimi, nekako, ne me napačno razumeti, pustimo, ne, ampak jim damo priložnost, da zgradijo neko svojo avtoriteto. Seveda moramo biti, smo lahko kritični, tako, ampak moramo paziti, da vsega ne razjemo zaradi našega nezaupanja ali pa nezadovoljstva ali pa nestrinjanja. Ne. Ustavno sodišče, sodišča, na zadnje tudi politične institucije, državni zbor, vlada, predsednica republike, vse to moramo dati priložnost, kakšenkrat tudi večkrat, ne, zato, da se izkažejo in da imamo v njih zaupanje, ker na koncu koncev prav institucije, poleg ljudi, ki jih seveda potem, ki jim dajo življenje, ne, določajo naše demokratično življenje. Brez tega gremo korak nazaj. Ne. Če ne bomo zaupali ustavnemu sodišču, če ne bomo zaupali državnemu zboru, vladi, predsednici, sodiščem, nevladnim organizacijam, ne nazadnje tudi političnim strankam in to tudi, če se z njimi apsolutno ne strinjamo, z njimi, z njihovimi voditelji, če ne bomo tem institucijam zaupali, komu bomo zaupali? Sej to omogoča demokratično življenje. Potem pa vse skupaj določamo mi ljudje za svojim obnašanjem. Institucije same so pomembne in v prejšnjem sistemu takih demokratičnih institucij ni bilo. In zato vemo, da so pomembne, odločilne. Tisto, kar jim vdahne življenje, smo pa ljudje s svojim obnašanjem in vedenjem. Tukaj pričakujem mogoče ob mojem razumevanju za tudi ostre politične polemike. Meni se zdi to super. Poslušaj, kdaj pa je bilo največ polemik? Ja, v Bučarjevi skupščini je bilo največ polemik, po mojem spominu. Ampak to je bilo najbolj ustvarjalen čas slovenske politike. Pa je bilo malo takih razprav, ki bile izključujoče, žaljive, zato, ker smo vedeli, da se potrebujemo. Zdaj pa tega občutka napačno ni. Mi se potrebujemo. Mi moramo vedeti, da smo odvisni od drugega. To vemo takoj, ko pride do nekih kriz, ali domačih ali globalnih. Takoj razumemo, da če bomo razdeljeni, bomo hromi. In potem začnemo iskati poti za preseganje te situacije. Ja, zakaj je sploh potrebno priti tako globoko v to situacijo? Zdaj rinemo v njo. Jaz upam, da nisem edini, ki to vidi. Da ne gremo zdaj... Mene, a veste, kakšne same po sebi odločitve vlade, parlamenta, kogarkoli, opozicije, same po sebi ne zmotijo, z njimi se lahko ne strinjam, ampak razpoloženje, neko splošno čustovanje politike zdaj ni v redu. Ne? Ker ne vidimo politiko kot umetnost, da nekaj lepega in dobrega ustvarimo, ampak jo vidimo kot način, kako izločiš nasprotnika. To je zelo nevarno. To je nevarno. Predvsem pa ni koristno za nikogar. Na koncu bomo vsi žrtve tega. Ne bomo šli tako hitro in dobro naprej, kot bi lahko šli. Škoda. Ja, in nasplošno v Sloveniji že nekaj časa velja prepričanje, da je politika nekaj slabega in zato ljudje vedno volijo nekaj novega, ki še ni politično obremenjenega. Kar je pa? Ja, ampak tudi to skušam na nek način razumeti kot iskanje. Jaz zaradi tega ne obsojam ljudi, ker iščejo nekaj novega. Razumem, da so s tem sporočili, da se s tem, kar je, ne strinjajo. Ne nujno na ta način, da nikoli več nočejo tega, ampak da v tem trenutku želijo nekaj novega. To se mi zdi je legitimno. Pač iščejo tisto novo, kar je na voljo. Tistega, česar ni, ne morejo izbrati. Znajo pa tudi sporočiti, da tisto, kar so izbrali, ne odobravajo več. In nekaj tega zdaj je. In upam, da se to razume, da nekaj tega razpoloženja je. In če se bo rodilo spet nekaj novega in bo dalo v ljudeh neko upanje, da bo boljše. Jaz tega ne bom obsojal, če se bodo ljudje spet odločili za neke nove podvige. Vam pa rečem, da kolikor je super, da smo sposobni tako hitro iti v take velike spremembe, sem vedno cenil v življenju tudi nekaj tradicije in stalnosti. Ne. To se mi zdi, da tudi na nek način daje potem neko garancijo, neko predvidljivost, ki jo tudi vsi tako želimo imeti. Ne. Ker sva prišla do konca pogovora, morda še tole 25. junija, na dan državnosti, boste gost domovine praznuje dogodka, ki ga
domovina pripravlja drugič zapored. Morda takole za konec. Berete domovino, jo spremljate, koliko časa že, kakšno je vaše mnenje? Ja, sem in tja tudi pogledam vašo tiskano izdajo, bolj spremljam vašo spletno delo. Mislim, da danes medijsko delo ni lahko. Vse nikoli ni bilo, ampak zlasti zdaj se mi zdi, da je posebej težko, ne, ker že skoraj da vsak od nas lahko ustvarja medijske vsebine. Taki projekti, kot so vaši, pa poskušajo na nek način racionalizirati neko politično dogajanje, ga razložiti, ga do neke mere seveda svojimi aktivnostmi tudi usmerjati. Vse to vem, da zahteva veliko dela, veliko truda. Spremljam ta vaš poskus, da bi se umaknili iz teh radikalnih okopov in poiskali nekaj svežega in novega. In pri tem vam želim vse najboljše. Na zadnje sem tudi zato sprejel vabilo v vašo oddajo. Tudi pri vas, ne gre za to, ali se človek vsem, kar rečete ali napišete, strinja. Gre za to, da človek, vsaj jaz tako vidim, ne, razbere v nekih poskusih stremljenje k nečemu dobremu, boljšemu, ali pa stremljenje k nečemu, kar je samo, kako bi rekel, gledanje za oskosrčne profite, take dnevne. Gospod predsednik Pahor, hvala, ker ste bili moj gost na domovini. Hvala vam za vabilo. Vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala, ker ste me spremljali v oddaji Vroča tema. Odslej bo seveda z vami vselej Alen Salihovič. Za danes je to vse. Lep preostanek dneva. Nasvidenje.